Pozdravljeni. Tokrat bom govorila o eni izmed alternativ v šotoru. Govorila bom o pelerini ponču. Zdaj, pelerina pončo se uporablja za marsikaj. Največkrat boste ob besedi pelerina pončo dobili asociacijo na zaščito pred slabim vremenom. Namreč v prvi vrsti se uporablja zato, da če pač se dež pripravlja ali pa že dežuje in se hoče zaščititi, enostavno to pelerino pončo potegnete ven iz žepa in se z njo pokrijete čez sebe in nahrbtnik in se mogoče zapnete pri strani, zato je pončo, kapucoma in pač ste tako varni pred slabim vremenom. Druga možnost uporabe je kot zaklonišče, se pravi na mesto šotora. Tretja možnost uporabe je, da recimo z njim lahko zbirate vodo v določenih okoliščinah. Četrta možnost uporabe je, da namesto, da spite na golih tleh, lahko pač pogrnete po tleh pelerino pončo. In potem so še neke take druge vrste uporabe. V glavnem, ampak prva uporaba je za to, da se pred dežjem zaščite, druga uporaba recimo je največkrat za to, da si naredite zaklonišče. Zdaj, glede na to, kaj vse sem jaz zvedla o tem pelerino ponču, o uporabi in tako naprej, bi razdelila pelerino pončo na dve skupini, in sicer na vojaški pelerino pončo in na true hiking pelerino pončo. Zdaj, najprej bom povedala, kaj imata skupnega te dve skupini. Skupna ima recimo dimenzija. Obe imata nekje 210 na 150, obe imata kapuco, obe se uporabljata za iste stvari v bistvu, za zaščito pred slabim vremenom in za zaklonišče in potem lahko za zbiranje vode in tako naprej. S tem, da pri true hikingu imate tudi opcijo pelerine pončota, ki je v bistvu dizajniran kot šotor, prav res kot šotor, samo se mu ne reče tent, ampak getaway, ker se pač postavlja kot šotor, s tem, da pač nima tal in je to samo ena zunanja stena šotora. Zdaj, kaj so pa razlike med vojaškim pelerino pončom pa med true hiking pončotom? So pa recimo cena. Jaz sem najdražji pelerino pončo vojaški, ki sem ga lahko dobila v Sloveniji, je malo manj kot 34 evrov. Najcenejši true hiking pelerino pončo, ki sem ga prav tako najdla v Sloveniji, je pa 100 evrov. Potem recimo teža. Vojaški pelerina pončo je nekje pol kilograma pa naprej, nekje 640 je moj. True hiking pelerina pončo je pa od 120 do nekje 250 maksimum gramov. Potem razlika je v tem tudi, da je vojaški pelerina pončo iz takega kompaktnega materijala, v bistvu se vidi, da je vezen, da ima ojačane določene dele, medtem ko true hiking pelerina pončo drži k temu, da je čim bolj tanek in posledično potem tudi toliko bolj lahek. Zdaj, ko bom dala spodi kar nepar teh linkov, da si boste lahko še sami pogledali, same postavitve in tako naprej, je zanimivo to, da vojaški pelerina pončo večinoma ljudje postavljajo z pomočjo vrvi, ki jih napeljajo okrog dreves, medtem kot true hiking pelerino pončo največkrat postavljajo s pomočjo pohodnih palc. Pa je zadeva zelo ista. Zdaj, kar se tiče same postavitve na splošno, se v bistvu lahko vse postavlja po istem principu, ampak to je ful zanimivo, da pač eni postavljajo to tako, eni postavljajo to tako. Zdaj, razlika je recimo tudi v tem, da saj jaz sem dobila tako vtisno, da vojaški pelerino pončo dejansko ljudje uporabljajo na mesto šotora. Se pravi, ko imajo sabo pelerino pončo, nimajo sabo šotora. Medtem, ko imajo true hikerji sabo pelerino pončo, imajo največkrat sabo tudi šotor. Zdaj, zakaj? Pač največ šotorov je tako dizajniranih, da imajo notranji šotor, pa potem ga morate napeti, pa potem palce čez, pa potem zunanji šotor. Zdaj, če vas dobi dež, in ta dež ne neha, vi nekako tega šotora ne boste šli postavljati, ker prejem boste postavili zunanji šotor, bo že notranji šotor mokar in nima smisla sploh začeti postavljati.
Tako da je v tem primeru najboljš, da postavite ta pončo, ne, da ga razgrnete in se pa spravite pod njega in počakate, da slabo vreme mine in potem postavite šotor. Recimo, jaz sem bila tako vtis, no, jaz sem si pogledala res malo morje teh videoposnetkov, tako da sem najdla, mislim, da samo dva truhajkarja, ki sta na neki daljši tur imela pralina pončo na mesto šotora, ostali pa so ga imeli kot pač neki za zaščito proti dežju, ne. Lahko imate ne, vodotporno jakno, pa hlače, pa gamaše, pa čevle, lahko imate pa pač pelerino in, ne, in so te, je pač kot ta opcija bila pelerina pončo. Zdaj, nasplošno, kadar boste kupovali stvari, ki so namenjene zaščiti pred dežjem, pred vlago, je zelo pomembno, da pogledate informacijo o vodnem stolpcu. Namreč, vodni stolpec je tista informacija, ki vam pove, koliko zdrži vode ali pa pritiska vode ta določen artikel. Prejem začne, ne vem, se mogoče se tudi skaj puščati, ne, ne zdaj v obliki kapeljc, ampak pač se naredi neka vlaga ali kakorkoli pač pronica čez sam material lahko. Jaz sem res, kar se tega tiče, ful natančna, ker sem parkrat imela te težave in sem potem vračala nazaj izdelke, ker niso biti tako kvaliteti, kot bi mogli biti. In sem pri tem pelerina ponču, ki ga nameravam imeti na mesto šotora, se pravi ne skupaj šotorom, ampak prav ne, kot samo samostojno zaklonišče, naredila res domačo nalogo in sem čisto vse prodajalce v Sloveniji preverila. Tudi tiste, ki niso imeli to napisano, sem potem preverila proizvajalce teh pelerin pončov, še po mailih spraševala in tako naprej. In sem se na koncu odločila za vojaški pelerina pončo, ker tudi mislim, da če vojaški material, ne, oprema, ki že mora biti kvalitetna, ker vojska ni kar tako, ne, pa to je še ne, taka firma, ki nekaj pomeni, ne more biti nek heca, ne, se mora res biti namen, da se uporablja redno, pogosto in tako in dlje časa. Tako da sem vzela vojaški pelerina pončo, mislim, da je prodajalec B33, dobite ga na internetni strani opremljen.si. On je imel tudi edini, ki je imel specifikacijo vsega materiala, ne, kar se tega pelerina pončo tiče, in vodni stolpec. In ta vodni stolpec je 5000 mm. To za mene je bila ful pomembna informacija, ker če je pač vodni stolpec slab, potem jaz moram pričakovati, da bo neki, če bo dolg časa dež padel, če bo kakšno na urje, da ne vem, zaščitam še posebej potem na hrbnik, da sploh mogoče ven dajem spalne vreče, da se sploh ne razpakiram, ne, in počakam, če bo karkoli čez prišlo, da pač lahko, ne, zavarujem te stvari svoje. Tako da ta vodni stolpec je bil ful pomemben in je dober, ne. Tako da jaz sem vzela tega. Zanimivo recimo pri tem vojaškem pelerina ponču, pa pri true hiking ponču tudi to, da vojaški pelerina ponču ti so vsi v takih vzorcih, ne, ki so undercover, ki se skrivaš. In tudi mi je zanimivo to pogledati na videoposnetkih, a ne, ker pravi, ne, mi smo zaradi tega imamo to, da se skrijemo, ne, in potem ti moški so to, ne, ki to delajo, ki to predstavljajo. Vsi govorijo o tem, a ne, kako se skrivaš in kako, da te noben ne vidi. Potem kot true hiking pelerina pončo, ti so pa vsi živih barv, ne, in je pa koncept tega ta, da se vidiš, ne, ker pač nimaš nobenega razloga, da bi se skrival, ne. Jaz seveda, ker sem true hiker, sem svoj pelerina pončo postavila kombinirano, seveda z varvicami, ker brez varvic pa mislim, da sploh ne gre, ampak tudi s palcami. In vam bom pokazala, kako sem ga jaz postavila. Zdaj, kar se teh postavitev tiče, je ful velik. Tako da, tako kot tudi marsikdo reče na YouTube-u, probajte različne stvari in potem boste videli, katera postavitev vam je najbolj všeč, ali pa vam najbolj paše in se boste potem tega navadila. Ne? Zdaj, vse te stvari je seveda treba sprobati doma in doma zvadati, tudi pač vrvice morajo biti dosti dolge. Zdaj, na posledkih v teh vojaških pelerin pončetov boste videli ogromno enih teh, kako se reče, vozlov, ne, te vozle, res to je cela znanost teh vozlov. Jaz sem se prav
ko sem začela gledati, sem rekla, kaj to ne bom nikoli naučila, ne? Ker jaz pač zmeri znam delati samo, ne vem, 2 ali 3 vozle, ne? Ampak je zanimivo to, ne? Kako to naredijo celo znanost iz tega postavljanja palerine pončo. Ni vam treba to komplicirati, lahko ste ful bolj enostavni, sigurno ga, če znate postaviti, samo še ga nikoli ga niste, pa ne veste za to. Lahko se pa naučite, več znanja, boljše. Zdaj bi še povedala nekaj razlik med šotorom pa med palerino pončom. Zdaj, jaz, ko sem začela postavljati si zaklonišče v gozdu, sem naletela na eno oviro. Namreč, ko postavite zaklonišče, je ena zadeva odprta ostane. In v šotor je pa zaprt prostor. In ko zaprete šotor, vse zadrge dol daste, se vi počute ne, tako varni, tako v prostoru ste zaprtem, noben vam nič ne more. Tam pa ni tako, ne. Tam je pa ena zadeva odprta in jaz, ko sem prvič spala v takem zaklonišču, sem celo noč bila obrnjena proti izhodu. In potem, ko sem spala drugič, sem spet bila odprta, ne proti izhodu obrnjena. In potem sem gotovila, da imam očitno en problem v glavi, ne, ki ga moram rešiti. In to mi je ful velik izziv bil, zato sem tudi vzela potem paralina pončo, ker zadeva je zelo ista. Ne. Tam palerina pončo je odprt. Ne morate ga zapreti, nimate ga s čim zapreti. In zadevo s tem občutkom nesigurnosti, s tem občutkom, da vam lahko kdorkoli pride noter, a ne, morate rešiti v svoji glavi. Nobena žival vam ne bo prišla noter, ampak ne, že sam to občutek, da ti lahko nekdo pride v tvoj prostor, je kar dost čuden, a ne, pa neprijeten. Tako da jaz to vadim zdaj na vrtu, ker pač vrt je, ne, le, moj vrt in noben, ne, ljudi ne bo prišel noter, živali načeloma poznam, tiste, ki hodijo po vrtu in se moram navada, da se tako sprostim, ko spim v tem, da mi ni problema, ne? Da se lahko tudi obrnem stran, pa ne bom ne premišljala, da mi bo pa en pa šel iza hrbta, pa me bo ne vem kaj. Ne? Zdaj, opcija seveda je, da zraven palerine ponče uporabljate tudi dežnik. To sem samo eno gospo videla, ki je to postavila in je postavila odprt, sem je dežnik dala na tisto stran, kjer je imela odprtino, palerini ponče in je bila v bistvu cela zaprta pol. To je tudi ena varianta, ampak s tem se res lahko ful igrate. Zdaj, kar se še tiče razlike med šotorom pa med palerino pončem, med tem, da v šotoru absolutno imate napisano warning, ne smete kurt, ker je to zaprt prostor, ne? In tudi nizek prostor in tako naprej. Kar se tiče palerine ponča, ta lahko zakurte, ker je prostor odprt. Sicer ne za nekje na sredini, ampak nekje na začetku, ne, kjer je še veliko prostora, komu lahko zakurte. Gorilnik, govorimo. Ne. Kar se tiče odprtega oknja, sem dobila en dober namik v enem od teh prispevkov, da se postavite zraven palerine ponča in potem en korak stran, recimo postavite ogenj. To nekak bi ne bil neka ta kamera, en korak stran. A ne? Zdaj, kar se tiče same postavitve, je tudi tako, da spet en namik iz posnetkov, da obstajata 2 višini. Ena višina je od kolen do pasu, ena višina je od pasu do prsi. Zdaj, jaz sem gotova, da je meni najbolj paše višina od kolen do prsi, do pasu. Kar pomeni, da se moram sicer ne, stegnati noter, da moram ne, se počepniti in se potem splazati noter. Mi je bolj všeč, zato ker je vse nižje in ko veter piha in ko je dež, ker sem že to sprobala zdaj, se počutim boljše. Ker vse je bolj ne, nižje to, imam občutek, da je streha blizu. Ne. Zdaj, največkrat boste na posnetkih videli zelo visoke postavitve, ki so, kar sem jaz probala, nefunkcionalne. Zdaj, mogoče polet, ko bo toplo, pa tako, pa da imate sam neko, pač neko, ne vem, kaj visok polet, če je toplo, pa lepo melke, ampak dobro, ne, če hočete imeti neko strehco, pa pač postavite visoko in to je to. Drugač pa, ne, palerine pončo, tako kot šotor, bi njega v bistvu postavljal, da se pred nečim zaveruješ, ali slabim vremenom, kakorkoli, ne. V glavnem, to so največje razlike. In meni je ful všeč, no. Jaz sem vam zdaj pokazala, kako to zgleda, tako da boste videli. Zdaj seveda, nadaljevanje te zgodbe je šotorsko krilo oziroma ponjava. Šotorsko krilo je večje,
ima tudi dimenzijo od 2x3, pa potem 3x3, pa 3x4, pa tako naprej. Nima pa kapuce. Je pa potem primerno še za večje, več različnih postavitev. Ne? Zdaj, kar se postavitev tiče, domišljija je meja. Ne? Tako da to res lahko doma vate in se zafrkavate in boste videli, mislim, vse živo se lahko spomnite. V glavnem zdaj vam pokažem to, da boste videli, kako to v resnici izgleda. Evo, tole je moj pelerina Pončo. Kot vidite, sem ga postavila s kombinacijo palc in vrvic. To je najbolj pogosta postavitev v bistvu. Tudi drugi pravijo, da je ta način postavitve najpogostejši. Potem je recimo ta oblika šotora, oblika črke A v bistvu, ampak meni je nekako prekratek. Zdaj tole je kapuca. Za kapuco zavežete in potem potegnete gor. Jaz imam čisto navadne vozle, no. Mislim, da sem začela igrati s temi vozli, ampak jih res obstaja ful načinov, kako to lahko zavežete, da potem lahko čim prej dol daste. Razvežete v bistvu. Zdaj, kar se tega tiče, to so navadni klini od šotora. Lahko uporabite palce. Ne? Eni tudi palce potem ušiljo, pa jih pol tako uporabljajo take večje. Da potem to tudi bolj gor stoji, da ni čist pri zemlji. Potem tudi tukaj lahko uporabite fiksne palce. Zdaj, pohodne palce so fajn zato, ker jih lahko pač idate spodi, pa jo potem poljubno dvignete. Namero lahko bi tudi bilo brez tega, jaz sem čisto, ker pač to imam. Zdaj, ker sem dala suho travo, ampak nasplošno pa mislim, da bom v tej postavitvi rajši imela Armaflex, kot pa spalno podlogo. Zato, ker je spalna podloga v bistvu ful draga in zato, ker imam zdaj še pač malo problema s tem, da bi mi kdo, ki bi se nekako lahko to lažje prebodla, kot pa v šotoru, ne vem, bom videla. Zdaj načeloma imam tako razmišljanje, pa bom pa videla v praksi, če bo to ok, oziroma če bom sploh lahko spala na Armaflexu. Armaflex drugače dobite, najcenejši v Decathlonu je 12 evrov zdaj. Tako da, to je še en podatek. Zdaj, tole je Woodland vzorec. Imate pa na opremljen.si še tri vzorce, že dva vzorca. Dimenzija pa ista, 2,10 na 150. Ampak ta se najbolj nekako skrije v gozdu, a ne? Ker pač hočemo biti kamuflirani, a ne? Ker to je ful čist noro, a ne? Nisem dober, ful fajn. Da se zakamufliramo, da se nas ne vidi, a ne? To je ful fajn, res dober. Zdaj, kar se pa tiče samega kurjenja, ker sem vam rekel, da lahko zakurte, ne? Je pa tole. Tukaj le, ne? Tole recimo, ne? To je špica. Tukaj recimo lahko postavite gorilnik s kartušo in zakurte, ne? To nekaj dotkole visok pride, se pravi še vedno višina gor, pa odprto je na obe strani, tako da je to varno, dočim v šotoru pa nija, ne? Tako da jaz jo to sprobavam, zdaj imam že 5 dni to. V tem smo spali tudi na unem true hikingu Ljutomer Fram. Tako da se počas navajam, no. Ko bom večkom bolj toplo, bom kar vsak dan takole spala. Je pa res malo težko s piko, ker pika vse čuti, sliša, ne. In potem je takrat, ko smo spali tam v Trnovski vasi, je kar še z mene splezala, pa ne, je šla v gost lovit, ne vem koga, zajce. Tako da, zdaj, če vas je res ful straha, ne, recimo tukaj lahko daste nahrtnik, da naredite eno pregrado, to v bistvu lahko tudi bolj zraven date, ne, čist zraven drevesa, da imate recimo že tako čist malo prostora. Kot rečeno, lahko imate, če imate dežnik, lahko dežnik tako odprete, ne, pa imate potem to zaprto. V glavnom, ful stvari je, ki jih lahko skombinirate. Tako se tiče komarjev, sem jaz dobila zdaj eno mrežo proti komarjem, ki je sicer za naposlo, taka zelo lahka zadeva je, ampak še ne vem. Zdaj imam skozi v glavi rola Trnovski gozd, ki sem ga prihodila pred 2 leti, ki je bilo veliko komarjev, zdaj, če bi tam hotela spati, ne. Spet, če bi bilo vroče, po noč, ne, pa bi se hotel odkriti.
pomeni, da bi mogla imeti to mrežo za komarje čez celo telo, ne? Če bi pa bila skozi pokrita, recimo, ne? Bi pa lahko imela mrežo za komarje samo čez glavo. To je tako malo diskutabilno za razmisliti, prejanje sploh odrežemo, ne? Ampak nasplošno se mi zdi ukvarjanje s tako zadevo ful zanimivo, plus to, da ne govorim, da je enkrat lažji od šotora. Ne? Šotor moj ima 100 kg, tam pa 600 gramov. To je že nekaj, ne? Tako da vse to je za razmisliti. Ampak to, da veste, ne? Da obstaja alternativa šotoru, ki jo lahko uporabljate prav na mesto šotora in je tudi pocen. Si lahko prvošte in se zraven še kaj naučite, ko jo uporabljate. To je to. Lepo se mejte. Adio.